Mesec marec je mesec, v katerem veliko praznujemo in se veselimo. Celo pust je letos padel na ta prelep pomladni mesec. Materinski dan, ptički se ženijo na Gregorjevo in dekleta na dan žena pričakujemo kakšno rožico. Vsaka rožica je dobrodošla. Mnogi fantje, moški, so pravi romantiki in svoje drage razvajajo 365 dni v letu. Jaz mislim, da je treba punce pa žene razvajati. Vse to se izlajno, no se sliša, ampak celo leto je treba razvajati. Najpogostejša darila za ta ženski praznik so rože, nakit, kozmetika, čokolada in knjiga. Nekateri skušajo popestriti posteljne aktivnosti in kupijo zapeljivo spodnje perilo. Spet drugi se precej izprsijo in kupujejo draga darila, kot so recimo mobilni telefoni ali romantični oddihi v daljnih krajih. Kaj pa glasbeniki? Eni podarjajo značilno rože, drugi malo manj značilno svoj čas. Ja, jaz kupim rožico mami in punci seveda. Da na to ne smem pozabiti, ker moja punca je zelo občutljiva. Mama pa malo manj, ker je že oče prav navadil. Žal je tako, da smo ful v takem svetu zdaj, da se kar nekam skozi modi. Sem zdi, da je ful fajn, če se ustavaš takrat, pa kam greš skupaj z družino. Pa še mami lahko sabo vzameš, pa še očija, pa vse, celo družino, pa je fajn. Ja, tudi jaz kupim. In bom tudi letos kupil. Sicer gre pri dnevu žena za politične vzgibe. To je dan praznovanja ekonomske, politične in socialne enakopravnosti in dosežkov žensk. Za nas je pomembna letnica 1906, ko je Marija Urbas kot prva Slovenka doktorirala iz filozofije na Graški univerzi. Pevka Barbara Ogrinc pri nas velja za uspešno žensko, a dan žena se v njenih krogih ne praznuje. V bistvu tega dneva nekako ne praznujemo, se mi zdi, da dan žena bi je lahko čez celo leto. Se pa vsekakor ne bi branila kakšnega lepega cveta. Pa bi si mogoče želela kakšno rožico vsaj letos? Lahko bi jo dobila. Mogoče v razmislek njenemu roku. Čeprav verjamemo, da lepo Barbaro rok žlindra razvaja vse leto. Dan žena je vseeno en tak lep praznik, ko lahko pocrkljate svoje drage. Če že ne z rožico, pa vsaj s kakšno sladico. Saj veste, ženske in čokolada, to gre kar dobro skupaj.